Dobro jutro, a smo na spani? Ja, malo sem zamudila, ampak sam 5 minut. Ne, če smo kaj za spani. A ja, ojo, sem zalima, ne? Takole, a smo? Kaj, Hanna, kakšni so prvi vtisi? Ma, čudoviti. Je luš, ne? Čas bom odprla oči. Zdaj neke panorame še ni, ne? Ampak so pa ful dobre vole. Res je, res je. Vreme se sicer malo odpira, zapira, malo malo mistike danes, ampak so optimistična in verjameva, da se bo odprla. Mislim, sončen shod bo v vsakem primeru, vprašanje samo, da bo mi to videla. Ali ne, ne? A ja, nisem sva povedala, kam greva, ja. A ja, so res. Midva sta se danes odločila, da greva na Krvavec. Gledat sončni vzhod, brez sonca. Ja, na zvoh. Na zvoh. Ja. Malo manj sreče imava tokrat, ampak ni še nič zgubljeno, ker včasih se zgodi, da zadnji trenutek pod vrhom se ti odpre in vidi sonce. Tako da, jaz sem optimist, kaj pa ti? Jaz si bom malo sposodila tist rek, da za vsakim dežjem posije sonce, ne? Mi dva bova rekla, da upava, da za vsako meglo sije sonce, tako. Ne? Wow. Na srečo sem bila že tokrat na zvohu, da vem, kako prečudovit pogled se skriva za to meglo. Ja. E, imaš kaj za jesti mogoče s sabo? Ja, nekaj imam, ampak ravno kar sem videla še en prigrizek. Jo. Nisem ga sabo prinesla, res je bil tle. Kaj imaš ti sabo za jesti? Jaz sem zdaj že res lačna. Ja, jaz imam proteinske tablice. Jaz imam pa datle. Pa banano. Ok, imam pa še nekaj, da naj jaz budi, če naj že sonce ni, ne? Ja, kaj? Kurilnik, posodico, pa mi je kava spila gore. Kaj bova? Kavo bova spila. A ne se hecati. Lej, nimaš boljše kave, kakor pa na take višini. Višja, ko je višina, boljši okus ima kava. Že zdaj diši. Izvolite. Thank you. Moram priznati, to je moja prva turška kava, ki jo pijem v življenju. Resno? Resno. Zelo zanimivo, no. Res, ta tvoja posebna mešanca ne bom izdala. Ja. Ampak ima en detalj. To pa ima. En zelo zanimiv detalj, ki ga jaz recimo nikoli ne bi dala v kavo. Kvečemo v kak zelenjavni smuti. Ali pa čaj. Ali pa čaj. Vi pa lahko mogoče spodaj v komentarjih ugibate, kaj je ta skrivna sestavina, ki da življenju malce več ognja in ni alkohol. No, evo, malo sončka nam pa le ratalo ujet. Na tole stran se celo vidi malo razgleda. Vreme se je pa zdaj res kar naredil. Ko pa ti? A ti pa že komi čakaš na zimo, ali kaj je to? Ja. Jože, požen, jaz sem pripravljena. A ču, Jože? Za laufi. Ti imaš pa smučke? Na podstrešju. A pridejo za mikom? Pridejo za mikom, ja. Se mora sezona zamenjati, da gre kolona podstrešje, pa smučke da. Ko pa ti delaš? Smučke sem najdla. A nisi rekel, da jih imaš na podstrešju? Evo, to je tle. A ja. Tako, to je za danes to. Jaz upam, da ste v vlogu uživali in mi dva greva počas v dolino, prej pa še nekaj pregrizneva, da si nafilava energijo nazaj. Ej, a si, da kdaj mi ja ponovila tole? Absolutno za, ampak mislim, da bom potrdila potem, ko se bom najedla. Tako, to je to. Uživajte pa en lep dan. Čau.